na tem področju, kjer se do 45. leta ni smelo govoriti slovensko, kaj šele prepevati v slovenščini, ne, je bila glasbena šola pa res neke vrste nujnost. Tega se je v prvi vrsti zavedal Srečko Kumar, naš prvi ravnatelj, 48. leto, prvo leto glasbene šole. Kasneje, ko se je šola preselila v Koper in to prav v stavbo tukaj za nami, je prišel Vladimir Lovec. On je vodil šolo 12 let, razvoj šole je bil velik takrat. No, ko pa se je on naveličal tega, smo dobili pa profesorja Mirana Hasla. 25 let je bil naš ravnatelj, torej pomeni, da smo se ga navadili, da smo se navezali na to, kako on vodi šolo. No, potem sem pa jaz prevzel za njim tako urejeno šolo. No, jaz sem kasneje se močno boril za to, da bi tudi v Kopru imeli srednjo glasbeno šolo. Zato sta zelo zaslužna gospod Borut Logar in pa Marija Gombač, ki ga je nasledila leta 2000, se zelo borila, da se ta oddelek razvije in da postane del kurikuluma Kopra in naše slovenske Istre. V 56. leta, ko se je dokončno odločilo, da bo Trst pripadal Italiji, je moj oče bil zelo jezen in se odločil, da pride tukaj živeti. Ko smo prišli sem, je bilo sploh problema, ali bo obstala glasbena. Vem, da je moj oče prav udaril, da kaj se to pravi, da tukaj se rabi kultura in glasbena šola je velik del kulture. In on je rekel, smo se za to borili, to je bila ta beseda takrat, ne. A za kaj smo se borili? Je treba nuditi vsem mladim človekom možnost se skultivirati in glasba je tista, ki je izredno močna. In to glasbeno šolo se je potem v bistvu zgradilo z prostovoljnimi prispevki. Novo, ne, kar so prenavljali, ne, ker najprej je bila pač tam, ne. In potem so preselili sem, se je bilo grdo, veste, kakšno je bilo, ojojoj. Preselili smo se na drugi konec tega trga, v stavbo, ki jo še danes torej občudujemo, zasedamo in uživamo v njej pri delu in pri koncertih. Začelo se z dvema učiteljema, potem konc prvega šolskega leta s tremi, a ne? Danes jih pa imamo že 70. Če pa pogledamo statistično, koliko je bilo takrat učencev, ne, koliko jih je danes, je to nekaj kratnik, ne? Prostori so pa še zmeraj isti, ne? Tako da ja, koprska šola deluje tudi na različnih dislokacijah, ne? Je ena izmed največjih glasbenih šol v Sloveniji, reko po številu učencev, ne, je primerljiva recimo z Velenjem, s Celjem, z ljubljansko glasbeno šolo Franca Šturma. Ponosni smo na slovensko glasbeno šolstvo, ki ga imamo zelo urejenega, lahko rečem v Evropi, kar med tistimi, ki imajo najboljše poskrbljeno za glasbeno šolstvo in cel glasbeno šolski sistem in to moramo pač na nek način tudi vzdrževati. Ne? Zdaj pa otroci, ko končajo z učenjem nekega inštrumenta na glasbeni šoli, je najlepše za njih, da se vključijo v nek ansambl in potem tam muzicirajo naprej in se lahko celo življenje s tem ukvarjajo, če jim le čas dopušča in če ima veselje do tega. Ne? Ko
kakorkoli sem imela rada klavir, vam povem po pravici, vsak mu rečem, če me sprašuje, kaj naj dam otroka. Vsega, veste, jaz sem pianista, nekaj, ampak dajte inštrument, ki je v orkestru, ker bo igral v orkestru. Magar bo imel tak rdeč nos, vsega, ma bo še igral. Smo imeli glasbo radi, otroke. In pa smo začeli te skupine, komorne, pa posamezno. In nam, ali je bil prvi, ali drugi, ali tretja nagrada, no, mi smo to tako praznovali, kot je največja zadeva na tem svetu. To je Mediteran malo. Nadja, en tak sonček, en tak pedagog, ki je bil eden od stebrov tukaj glasbene šole Koper, iz te velike želje, da bi pomagala pač v letih, ko je bil problem z učnim kadrom, ne, se je odpovedala študija, ne, in prišla učiti sem na glasbeno šolo Koper, kjer je poučevala bistveno več, kakor je bila njena obveza in bila vedno na voljo, vedno na razpolago. Predvsem je pa zelo rada tudi, ko repetirala razrede ostalih učiteljev, pač in bila tudi tukaj uspešna, ne? Celo življenje so mi pravili, kakšen talent sem, brez heca. Jaz se nisem počutila taka. In sem imela krasne sošolce, so bili pesnika, La Šalamon in te krasno so pisali, krasno to. In sem vedno imela občutek, da je vsak lahko talent. Važno je sprožiti ta ustvarjalnost v vsakem človeku. In ne boste verjeli, in sem šla zaradi tega glasbo študirati. Prav zaradi tega, da bi vsakemu človeku dala ta občutek, kaj pomeni ustvarjati. Na splošno tukaj na Primorskem obali so ljudje bolj odprti. Kar se pa tiče visokega, bom rekel, znanja teh naših učiteljev, pedagoškega znanja, ki implicirajo potem dobre rezultate, je pa to trdo delo, vrhunsko delo, dobro so študirani in pa dosegajo res lepe in pa zavidljive rezultate v slovenskem prostoru in tudi širše. Max je zelo sposoben fant in mislim, da lepo sodelujeva. In mislim, da nama tudi je lepo na učnih urah, je pa tudi res eno resno, resnejše delo potrebno, ker Max že izvaja težje skladbice za svoj razred. Kateri inštrument bi to igral? Kateri inštrument? Kako to zveni? Kot violina, bolj kot flauta? Bolj kot flauta. Kot flauta, ja. No, kaj pa tukaj? Ja, klarinet tudi, ali pa še nižji. Pa? No, na primer, recimo jaz ne spodbujam, ne, dijaka, da bi študiral glasbe, ker se zavedam, da je to pač ena velika odgovornost. Mislim, da je težko, izbire prav veliko ni, sploh za pianiste, ker nimam možnosti igrati v orkestru. Če je kakšno delovno mesto, mogoče kakšna polovička v orkestru, smo lahko celo veseli, ali pa kakšne korepeticije v kakšni operi ali pa baletu, ostalo pa nam zelo malo še ostane. Ne. Spravi, to je delo v glasbeni šoli. Večinoma. Drugič. Zdaj pa je, kaj pa je to zdaj? Kaj pa je zdaj to? Spet vprašanje? Ali nekaj drugega? Odgovor je.
odgovor, odlično. Razmislil sem, da bi šel za klavir, ker bi dobro zvenelo z mojo sestro ali mojim bratom, ki skupaj igrata flavto in violino, da bi lahko naredili naš mali orkester. Še enkrat, poglej, E je polovinka. Tako, super. Druga vrsta. Tukaj je pouk individualen, torej v bistvu moraš zelo, zelo prisluhniti samemu otroku, s kakšnim, bom rekla, dispozicijami pride. Takoj, ko vidiš, da ima otrok nerazumevanje do tega, kar razlagaš, potem se takoj ustaviš in ga nekako pelje skozi ta proces, da rad igra. Super, zdaj pa še tale legato narediš. Jaz bom rekla, da ni toliko pomembno, kaj ga naučiš, ne? Ampak kako ga naučiš. Ko? Ja, super. On je prvi razred flavte. Ker recimo jaz, ko sem hodila, sem imela točno tukaj notri, v tej učenici, tudi od začetka, ne? Tako kot sem kot Eneji, sem začela jaz. Ne? Se spomnim, v bistvu je bilo zelo hladno, jaz sem se učitelja bala, sej verjetno ti se mene tudi malo bojiš. Ne? Čist malo, ne? To je čisto nekaj drugega od tega, kar je bilo včasih res, ki so res teror, lahko rečem temu. Ne? Upam, da ni več takih učiteljev, ne? In da so vsi prijazni, ker vsi otroci v bistvu radi pridejo, kljub temu, da jaz od njih zahtevam, a ne, ne. Oni pridejo z veseljem v šolo in z veseljem igrajo flavto, ne. Ok, dobro. Torej, glasbena šola Koper pokriva vse inštrumente, ki se jih učimo v Sloveniji, razen nekaterih, bom rekel, ljudskih inštrumentov, kot so diatonična harmonika in pa citre. Ne? Imamo tudi krasen, velik baletni oddelek, ki se razvil v zadnjih 20 letih, a ne? Od začetka 2001-2002, mislim, da je prvo šolsko leto bilo takrat, je bilo vpisanih 20 učencev, učenk, no? In potem je vsako leto počasi raslo število učencev. Naprimer, v tem šolskem letu imamo okoli 110 upisanih učenk. Zdaj, Koper je dosti velik, tu mi imamo Izolo in Piran, to otroci prihajajo od povsod, tudi Zamejci so pri nas, tudi iz Hrvaške pride. Do, naprimer, če živijo v Bujah, jim je bliže priti k nam kot na reko. Reka je njim prva baletna šola v stvari, tako da... Je zanimiva pozicija, Koper je tako eno lepo kulturno središče in se meša veliko kultur, ki pripomore temu, da je tako raznoliko in bogato s tem. Naša Manjana Milostnik je vrhunska v svojem delu, pri svojem pedagoškem pristopu. Konec koncem bila tudi profesionalna baletna plesavka, ne, in bom rekel, lahko samo kapo dol, da obvlada tako število teh otrok od, bom rekel, 7. leta naprej, ne, tisto njihovo živahnost in da jih spravi na tak nivo in da
naredi tak lep rezultat v teh predstavah. Ne. Moram pa reči, da je ona sama kostumografinja, koreografinja, vse to ona sama naredi in tudi glasbo zbere. Ne. Sem končala šolo v Sarajevu. Poskusim, da vsak otrok se počuti pomemben del dogajanja na odru in na ta način jih tudi prisilim, v narekovajih, da se potrudijo za to snov. Saj veste, rečejo, da je skupina močna, koliko je močen najšibkejši člen. Potem, ko opazimo kakšen talent, naša je naloga, da ga čim prej nekako spravimo, pripravimo in spravimo do Ljubljane ali do Maribora, ali da jim pomagamo. Kot glasba, tako je gib, ples, nekaj, kar bi vsak otrok mogel imeti del te izobrazbe in razvoj motorike, postavitev telesa, koliko je zdravo, to mi se zdi prav stvari za razvoj otroka. Ja. Glede na to, da govorimo tlele o treh občinah, ne, ki so že v zgodovini, še pod časom Beneške republike, pa potem v času Napoleone, se pravi pod Francozi in pa potem pod Habsburžani in pa Avstrici, ne, pod to avstrijsko monarhijo. Vsako mesto je bilo posebno za sebe, vsi so držali do svojega mesta in vsak je gojil neko tudi, bom rekel, je hotel imeti svojo glasbeno šolo in tako naprej. Ne? Na začetku so bile to tukaj tri glasbene šole, se pravi Koper, Izola in Piran. Glasbena šola Izola je bila ustanovljena nekje prej, tam okrog leta 1952, ker je bilo veliko izseljevanja, arhivski podatki oziroma arhivske listine niso ohranjene, se točno ne ve, kdaj se začelo v Izoli, se pa točno ve, kdaj se izolska in piranska glasbena šola priključila koprski, to je bilo v letu 1956 in je sta obe glasbeni šoli delovali pod okriljem koprske. Začetek z violino je kar težek, ker se kar veliko časa dela na drži loka, na drži violine, je res punce, in delamo kar do 2 meseca, mogoče samo na drži loka in na drži violine in šele po 2 mesecih se oglašajo prve pesmice. Tako da morajo imeti veliko potrpljenja otroci. Oni pridejo sem, se počutijo kot doma, tukaj preživijo veliko časa, ker imamo tudi včasih daljše urice, igramo, muziciramo, se učimo, se nasmejimo, klepetamo veliko. Ne? Vsak prinese eno risbico, ne? Ali pa ko čakajo, rišejo. Ko so pridni, dobijo zvezdico ali pa dobijo štampiljko, ne, ali pa nalepimo pri pesmici, ker so lepo zaigrali nalepko, ne, to je za njih zelo pomembno. Pol pa nastopi, tudi to je velika motivacija, zelo radi nastopajo in ta pouk v skupincah. To opažam, da jim je najbolj všeč.
vse svetovne kamere so zadnje leto usmerjene v Piran, pač v njegovo arhitekturo. Piran, dobro vemo, da so ga zaprli za promet in s tem malo ohromili, bom rekel, te ljudi, ki živijo tam. Tako da smo bili primorani tudi na lucijski osnovni šoli, ki poka po šivih, smo bili primorani narediti, rekel, glasbeno pripravnico in prvi in drugi razred nauka o glasbi, s tem, da se staršem bolj približamo, da ne rabijo voziti otrok v Piran oziroma da opravijo, rekel, ta nauka o glasbi že v času podaljšanega bivanja. Prav tako smo odprli eno dislokacijo tudi v Sečovljah, ne, kjer tudi raste število otrok na, bom rekel, na slovenski in na italijanski osnovni šoli, tako da gremo tam, kjer so v bistvu otroci. Ne. Drugi saksofona, v šoli si pa? Šesti. Ona samo reče, da on jo najdu, no, tako bom rekel, ne. Je res? Zvok mi je zelo všeč. Pa tudi datak pabr, ki mi je res všeč. Še posebej v džezu. Tako, ne. Poskusimo sam tako del. Ram, pada, pa, pa. Poskočno mora biti. Je že boljše. 84. sem začel poučevati. Sicer sem bil prva tri leta na koprski šoli, ker tukaj ni bilo še prostega mesta. Po treh letih pa sem pa se odločil, da sem ti bilo prosto mesto. Glede na to, da sem Pirančan. Stanujem Piran. Ja, tista prva leta, kaj ne rečem, bilo je veliko entuzijazma. To je bistveno boljše. V bistvu v Piranu, kar se tiče šolskih orkestrov, imamo šolski pihalni orkester, ki ga sam vodim. Pa imamo tudi ta jazz ensembl, ki ga vodi kolega Robert Stanič. Na novo je postavil ta jazz orkester, ki počasi prerašča tudi v big band. Ne? Leta 2010 je bila neka generacija otrok, ki so bili navdušeni na tem in smo uspeli narediti ta projekt. Oni pa so ozrasli, so šli študirati naprej. Zdaj pa spet je prišla ta ideja, neki otrok smo videli, da bi bilo primerno, da bi se stavili in spet začenjamo s tem. Nimamo pa svoje dvorane, no, tako bom rekel. Ne? Zato gostujemo v Tartinjevi dvorani. Nekatere otroke se da motivirati z nastopi, z igranjem v komornih skupinah, z igranjem v orkestru. Nekateri otroci pa za potrditev, ne, rabijo pač tekmovanje. In to potem učitelj sam presodi, katerega otroka da na tekmovanje in če dobro za tega otroka, da ga da na tekmovanje. Ne. Naši tekmovalci, tekmovalke vsako leto tekmujejo v Italiji, na Hrvaškem,
grejo tudi dlje, tudi do Francije, do Pariza. Vemo še enkrat zaploskati našim mladim tekmovalcem. Zlati violinski ključ, to je neka najvišja nagrada, ki jo lahko učenec ali učenka dobi v času šolanja na glasbeni šoli Koper, podružnici Izola in podružnici Piran. To dobijo tisti najboljši učenci, ki se v času šolanja izkažejo, bodi si z dobrim nastopanjem, zastopanjem šole na šolskih, izvenšolskih nastopih v tujini, s tekmovanji, z igranjem v raznih uspešnih komornih skupinah, zato so pa potem na koncu nagrajeni. In ta zlati violinski ključek je res zlat, ne? Zraven pa potem tisti učitelj, ki predlaga svojega učenca, a ne, napiše tudi posvetilo temu učencu in rekel, en delček tega posvetila se prebere tudi na tem zaključnem koncertu in potem ima ta učenec oziroma učenka to za spomin za celo življenje. Ne? Kar nekaj jih je šlo iz mojega razreda, najdlje je prišla v svoji karieri Sidonija Lebar, ki je danes že vrsto let tudi koncertna mojstrica Zagrebške filharmonije. No, ta tovariš, kako ga še vedno imenujemo, o njemu lahko povem, da je en krasen človek. Po mojem ni človeka, ki bi mi lahko rekel, da to ni res. On je živel z nami in za nas. Mi smo celo življenje v dve šoli hodili. Na? Noben nas ni prašal, oni so še šli igrati tam žogo ali karkoli, mi pa ne, na teorijo, pa na orkester, pa na komorno, pa na uro. Ne. Tu so odrekanja. Iz teh dijakov, teh učencev, je bilo možno sestaviti kar dober orkester, godalni orkester, pa tudi tak komorni z nekaj pihali in trobili. No in s temi zasedbami smo večkrat na slovenskem državnem tekmovanju, torej republiškem tekmovanju in pa seveda na jugoslovanskem državnem prejeli najvišje nagrade. V 83. leta so ustanovili obalni komorni orkester, ki deluje še danes. Jaz sem ga vodil prvih 16 let in zelo sem ponosen, da še danes deluje po teh 35 letih. Moje prvo mesto koncertne mojstrice je bilo v tem obalnem komornem orkestru in sem videla, da je to ena dobra zadeva, ki bi jo lahko delala. V dvorani Lisinski smo imeli pač en koncert in vidim eno gospo v prvi vrsti, ona je tako mene gledala in pol je končal koncert in ona mene pokliče, Sidonija, jaz pa pridem, jaz sem pa iz Slovenije, reče, a res gospa? In to je nekaj najlepšega, da te eden da prepozna tvojo predanost, vsi igramo tudi za sebe, če ne igraš za sebe, ne moreš tudi za drugega igrati. Ne? Tako lepo mi je bilo pri srcu, res prav na jok mi je šlo od sreče. To je bistvo našega poklica, no, če se lahko tako reče. Koprsko glasbeno šolo so zelo lepi, ne? Lepi iz več razlogov, zato ker sem bil tam obkrožen z
dobrimi učitelji, ki so me znali navdušiti za glasbo. Lepi tudi zato, ker je bila glasbena šola nekakšno središče glasbenega dogajanja takrat in sem lahko na koncertih na glasbeni šoli poslušal vse naše vidnejše umetnike, ker je bilo takrat nekoliko drugače za to poskrbljeno, kot je danes. Tisto, česar se najrajši spominjam, je prav to, ne, ta odprtost, ta odprt prostor za razno razne vplive, za razno razne ideje po eni strani, po drugi strani pa vendarle temeljiti in strokovno na taki višini, da ti tudi v tistem obrtnem segmentu znal izobraziti tako, da si lahko na tem potem gradil. Da tudi zdaj, ko smo na akademiji in ko primerjamo nekatere rezultate, recimo dijakov, ki prihajajo z območja Kopra oziroma z Koprske umetniške gimnazije z ostalimi, ugotavljamo, da so zelo dobri. Ne, tudi ne nazadnje iz Koprske glasbene šole je išlo kar nekaj odličnih glasbenikov, umetnikov. Jaz sem imel pač v očeh akademijo v Ljubljani, ki je itak samo za posvečene in itak do katere pravzaprav bo zelo težko prideti. In potem, ko pravzaprav ti nekdo razloži zelo enostavno, ne, saj glasba pravzaprav ni tako komplicirana, kot sem tudi od mnogih kolegov v nadaljevanju slišal, da jim je bila na kompliciran način podana. Ne. Ugotoviš, da je res veliko v tem, kdo te uči in na kakšen način ti to znanje podaja. Tako da je precej sreče bilo vse na moji poti, ki se je začela zagotovo s tem, da me niso že v kali zatrli, ampak pravzaprav spodbujali tisti del, ki se ga ne dalo spodbujati. Ne. Sekundarno je pa sigurno to, da je to tudi šport, tako rekoč. Je kot šport. Ti se moraš predati notri. Ura ni treba preveč. Ker sem bila vedno pristaš tega, da z malo urami veliko narediti. To se pravi, moraš biti prisoten, moraš biti skoncentriran, ne pa piflati. Recimo sem dobila enega otroka, ker se je oče začel pač protestirati, ne, da prve tri leti, zakaj je bila vedno odlična, zdaj pa v tretjem pa ne gre nikamor, pa se jezite, pa gor pa dol. Ne. In pa sem mu povedala, poglejte, vaša punčka enostavno je zamudila en dan trenutek. Preveč se je zanašala na to, da ji gre samo in je zamudila trenutek dela. Zdaj, veste, to je edina šola, kjer morate istočasno morate vedeti, delati matematiko, slovenščino, fiziko, pis, zgodovino in telovadbo. Ah, to je nemogoče. Vsega pa je tako, ker malo pogledajte, ko ona dobi skladbo, je to slovenščina, veste, notri je zgodba, je uvod, je tekst, je konec, to notri je doživetje. Je matematika, mora šteti. Je fizika, ki je odvisno, kako udari, to so intervali, kašenje frekvence. Je zemljepis, ki je odvisno zdaj, kje je ta skladatelj živel. In je še, sem rekla, zgodovina, ker spet odvisno v kašni dobi. Konča pa še telovadba, veste, imamo 10 prstov in še dve nogi dol. Torej, si predstavljate to, da mora ta človek, tisti trenutek, ko udari, se to zajeti. Če pa se tam nekje podre, se ustavi pri vaši punčki, vse, kar nažalost se bo ustavilo, ker ne zna delati, ker je treba pa delati.
Ali pa vam povem, da smo v bistvu pianisti še najbolj, ko se reče, nepismeni. Najbolj. Res, mi, ko smo bili tam v tem internatu, klarinetisti so se spravili tam, pa hitro kaj zaigrati, smo se zabavali tudi, seveda, ne. Mi ne. Mi ne. Mi smo bili tako zateženi, kar se tiče s tem programom, ne. S tem programom, da mora biti zmeri dobro, zmeri v redu, ne. Se nismo upali tam nekaj improvizirati, sploh ne. Spomnim se nekega nastopa, ko sem prišel na oder, jaz sem pozabil, jaz nisem vedel, kaj imam zaigrati, nisem vedel, na katerem tonu začne, nisem vedel, ne. Ampak to je pa ta doktrina tega učenja na pamet nečesa, česar mogoče niti ne razumeš dovolj. Ne? Greš, se prebijaš skozi note in to driblaš do nemoglosti, dokler do tega ne znaš na pamet. Ampak ne vem, če je to ravno tista prava pot. Torej, tako mladih ljudi seveda ni pričakoval, da bi zdaj znali kompozicijsko razgraditi delo in reči, aha, tukaj imaš to, imaš ono tretje in da se znajdeš znotraj tega. Ne. Se to je v bistvu potem v bistvu improvizacija znotraj neke forme, nekega področja, kjer to lahko počneš. Ne. Strašno sem si želela jaz potem tekom let, da bi mi tu odprli tudi džez oddelek. Moram reči, da to, kar se učnega načrta tiče, je samo v višjih razredih, tam od četrtega letnika naprej, so neke džezovske etide, ki dajo tisto prvo informacijo. Ampak to je tudi vse pol, ne? Še vedno se držimo tega klasičnega, ker to je klasična glasbena šola, torej učimo to, kar so stari mojstri učili od Baha, Mozarta in tako naprej, ampak še premalo je kreative. Sam ne utegnejo, ne utegnejo, imajo ta grozen program, no, ki ga je treba, pač ga je treba, zakaj ne, se prav ta redoslednost, no, to pomaga, ampak ubije ustvarjalnost v tej smeri, ne. To pa ja. In tukaj bi rabili mogoče en tak impuls, govorimo o ministrstvu in šolstvu in tako naprej, ki bi dali tudi te programe not v glasbeno šolo. Mi imamo na primer samo dvakrat po 30 minutno učno uro. Ne? V sklopu teh 30 minut moraš otroka veliko stvari naučiti glede klavirja, glede klasične glasbe. Zdaj, če bi pa mi imeli še kakšno dodatno uro zraven, ko bi znotraj tiste ure ga učili improvizirati in skladati, mislim, da bi se vsak otrok več ali manj do ene mere veliko raje lotil. Osebno pa mislim vseeno, da en temelj znanja in tisti osnovni je klasična glasba. Pravi, mislim, da kljub temu je treba ustrajati tudi na klasični glasbi. Glasbeno šolstvo mora tudi na nek način iti v korak s časom. Tudi v Sloveniji se že pojavil džez na glasbenih šolah, se poučuje džez. Pri nas imamo pa učitelja, ki je zelo dober pač v teh estradnih krogih in ima ogromno znanje na tem področju, bom rekel, od klasikov roka do današnje dobe in popa. In tako preko komornega muziciranja mlade glasbenike usmerja v to zvrst, ne, ki je pa, bom rekel, za družbo, v kateri živimo, zelo, zelo spremljiva in, ne, to poudarjamo. Ampak še vedno poudarjam, smo glasbena šola z
bom rekel, koreninami, s klasičnimi koreninami, ki jih moramo peljati naprej, vendar dajemo učencem tudi potem različne možnosti, da se opredelijo, katera zvrst jim bolj odgovarja in se potem usmerijo bolj v to. Jaz sem začel s jazz bandom leta 2001, ko sem še delal na podružnici Izola, na glasbeni šoli Izola in smo rekli, pa dajmo ti narediti predmet, tako nadstandardni. In v bistvu kar nekaj glasbenikov, ki se aktivno ukvarja z glasbo, izhaja iz tega benda. Mislim, da v šolskem letu 2014 smo na pobudo ravnatelja Iztoka Babnika začeli z predmetom rock band. Zdaj, najdaljša postava, s katero se ukvarjam, so OK Junior. To je že tretje leto in to je nastalo, ko je Vid prišel k meni v prvi razred kitare, pa smo se začeli takoj pogovarjati, pa bend polno. Starši so zelo močno vpleteni, pomagajo, super je. Tam se stvar razvija, tam mali imajo toliko volje in energije, to je tako lepo videti. Jaz sem 10, Maja 10, Filip je 10. Lahko vsak sam. Dobro, okej. Jaz sem 10. 10. 13. Res nam je ful dobra glasba. Pač nam, mislim, da brez glasbe mi ne bi bili taki prijatelji, kot smo. Glasba povezuje otroci. So čisto vsi učenci glasbene šole. In ne samo, da so učenci, celo nadpoprečni. Recimo Bob Narodoki Junior je lani bil zlat nagrajenec na državnem tekmovanju, tako da so glasbeniki, ki so tudi široki, kar je spet fajn. Nirvana, Metallica, AC/DC. Meni je dober Joe Satriani. No, ja, po mojem, meni je še najbolj Joe Satriani in Jimi Hendrix. Klasična glasba je strašno kompleksna. Rock and roll je v osnovi precej lažje igrati, ampak zato, da ti dobiš zvok, da to zveni, to je pa strašno težko. Običajno smo vsi sproščeni, je ful dober učitelj, se nas tudi nasmeji. Preč njega, po mojem, ne bi bil tako dober band. Mislim, prva stvar je učiti se in biti radoveden. Ne mislim učiti se matematiko in biti pridem v šoli, ne. Učiti se pomeni, učimo se itak non-stop na vsakem koraku. In ko si ti preuzet z nekimi stvarmi, je rezultat takoj na neki drugi instanci pride ven. Ne? Se pravi, če se ti ukvarjaš z glasbo, pa tudi če je tvoje znanje minimalno, pomembno je, koliko ti s tistim znanjem znaš narediti. Mi zelo radi hodimo v glasbeno šolo. Ni raz. Ja, jaz. Nek teorij. Jaz zelo rad hodim. Ja, teorij, ja, če, super. Radi imamo pouk glasbila, ampak pouk pač teh bolj notnih zapisov teori. In tega, oziroma ja. Glasbena teorija, pa pač ni toliko. Kaj ni, pač nam ni všeč. Ja, nam ni všeč. Je pomembno, ampak ni zanimivo. Na žalost je pomembno. Najboljše je, da veliko poznaš teh not, pauz in to, ki pa ne se lahko sprijeti, pač mi med sabo bolj sporazumevamo. Naprimer rečemo, zdaj igraš tukaj osminke, namesto zdaj igraš tukaj ta. Tudi glasbene šole morajo biti nekako v korak s časom, s tem, da je pa, mislim, da je prav, da ima vsaka stvar svoje mesto. Ne?
Mi smo danes tukaj, plac, ki spodbuja rock glasbo. Ko pa se gremo klasično glasbo, se gremo pa klasično glasbo. Ne, to jaz delam absolutno razlike med temi stvarmi. Izpoštujem eno in drugo in tako da mislim, da ni pravo, da se te stvari glih na silo meša. Ne? Je pa prav, da se jih približa ljudem. Ko sem hodila v osnovno glasbeno šolo, smo se takrat po učnem načrtu učili predvsem klasično glasbo, kar je dobro kot osnova, ampak paralelno sem spoznavala tudi druge žanre, od panka do džeza do še drugih stilov. V učilnici zraven moje levo je bila harfa, desno pa kitara in Boštjan Andrejc oziroma Buši, kot ga kličemo, kitarist. In on je takrat igral tudi flavto. In ko je imel pauzo vmes, sem poslušala takole, kako igra bure od Jet Rotalov in tako nas skrivaj ponašala. Ni bilo lepše novice kot ta, da so me čez par let poklicali iz Tere Mistike in da sem potem z njim celo igrala, ki je bil moj nekakšen, da ne rečem idol, ampak vsaj navdih za tudi igranje na flavto, pa čeprav je kitarist. To je bilo 20 let nazaj. To je bilo v bistvu takoj, ko se je njena karijera, v istem momentu, ko se je njena karijera začela, ona je zmagala na Melodijah more in sonca in takrat pristopila k nam kot pevka. Najlepši spomini na glasbeno šolo v Kopru so vezani seveda na samo glasbo, ustvarjanje. Igrala sem najprej 4,5 leta pri pokojnem žal Marjanu Kocijančiču, on je bil moj prvi profesor flavte, zatem pa Ksenija Kos in že s Ksenijo Kos sva vedeli, da bo to moja glasbena pot. In zgodil se je čudež, da me na moj 17. rojstni dan poklical Danilo Kocijančič in mi podaril Veter z juga. V glasbeni šoli toliko let nazaj in v slovenskem sistemu takrat ni bilo toliko prostora za tudi druge žanre. Je bilo zelo ozko usmirjeno v klasiko, kar je ponavljam za začetek dobro, ampak pozdravljam tudi to, da se danes situacija spreminja in da so danes vstopili v glasbene šole tudi drugi žanri, sodobnejši žanri. Vsakemu je treba povedati samo to, da glasba ni nekaj, kar se pogleda na uro in se začne. Glasba je 24 ur na dan. Mislim, to so ptiči tukaj, potem, ne vem, jaz imam flavto kar v kuhinji doma. Tako da glasba in inštrument in to bi morali za vse ljudi biti način življenja. To je splošna izobrazba. Ampak hkrati je seveda vedno dobro, da imaš ob sebi ljudi, ki te vzpodbujajo, ki te ne zatirajo, ker namreč slišimo tudi kakšne take zgodbe, da so kakšni profesori od glasbe odvrnili učence. To je tako žalostno, res to se ne bi smelo dogajati, ker glasba je nekaj najlepšega na svetu. Če se samo spomnim, ko sem jaz bila v teh letih, kjer je zdaj moj sin, tam nekje okoli 20, drugačni so bili časi takrat. Ne? Ni bilo interneta, res. Vsi se že smejo na to, kar mi to ponavljamo. Sam je le dobro to, da smo mi to preživeli, da tega takrat ni bilo.
fajn, super je bilo. Tudi današnji mladi bojo čez 20 let, kako je bilo takrat fajn. Ne? Vsak ima pač svoje obdobje. Meni je pač sam hudo, da gre svet tako naprej, da je vse je pogojeno z industrijo. Časi se spreminjajo, mladi imajo bistveno več izzivov v mladosti, v življenju, toliko informacij dnevno dobijo, toliko stvari so vpletenih, tako da smo mi ena od tistih dejavnosti, še vedno šolska dejavnost, ne, ki jih usmerjamo, ampak v poplavi vseh teh dejavnosti je to zelo težko, tako da neki manj se potem tudi odloča, za neko nadaljno pot, vključevanje v neka kulturna društva, muziciranje temnote in tudi konec koncev ustvarjanje. Ne. Tukaj je treba delati z lastno glavo, zelo močno. To pa danes težje prenašajo te otroci, ker imajo vsega preveč, res vsega preveč. Kakor zgleda, da so te otroci scrtljani, pa da hočejo vse, to ni res. Njih je samo strah, jaz pravim. Mislim, da to so te razlike bistvene, se mi zdijo, no? Da je zato težje zdaj, kot takrat. Jaz bi predlagala, vsi naj igrajo nekaj, ker je to zelo pomembno za psihološki razvoj bodočega človeka. Ko ti imaš enega otroka od 8 do 18 let, ti živiš za bodočnost, kar naprej gledaš, živiš z njimi življenje 100 let naprej. Ne? In to je tisto, kar mi manjka, ta občutek bodočnosti, to z njimi greš naprej. Se ne ustaviš in vsak otrok je drugačen. Ti si se razvijal z njimi verjetno in to mi manjka. To tako manjka, da tisto leto, ko sem imela za jed, so me bliže siti, ko sem jokala za vsako reč. Moram reči, da je to eden najlepših poklicev, ki je sploh na tem svetu. In je izredno lepo spremljati ta razvoj, predvsem razvoj v emotivnem smislu, predvsem razvoj v razumevanju glasbenega jezika, ne samo v obvladovanju tehnike in tako dalje. Ne. In s tem se seveda širi dijakova kultura, poznavanje umetnosti nasploh, ne, in sveta in odnosa do drugih. Tisti vic, ki je že fucan, sam
Prašajo, kaj pa delaš? Ja, gram violino. Ja, kaj pa za orang? Ne?